Dober dan, želim. Danes smo 17. rožnika in prejšnji teden sem dobil v nabiralnik tole pošto iz Kranjskega sodišča in je nov obtožni predlog, ki ga je najavil kriminalist pisavec Luka, moj sošolc iz Gorne Besnice, nečak oddelka Kacina. Zdaj se brani z sledečimi stvarmi. Namreč njemu sem najavil kaznivo dejanje v gostinskem lokalu Platana v Ljubljani in ni hotel ukrepati in je opustil dolžnost ravnanja in zdaj me bo na sodišču preganjal skupaj z tožilko Helgo Dobrin, ki je dala obtožni predlog, in sodnikom Urošem Ferjanom in te tri osebe so zdaj že drugič se spravile name v pol leta, tako da imam kar dežurno trojko, kriminalist pisal od tožilka Helga Dobrin pa sodnik Uroš Ferjan. No, tlele je obtožni predlog, tole pa vročitev obtožnega predloga. Skratka, žal mi je, jaz ne lažem, dokazal bom, da laže pisavc Luka in da je pač neprimeren za upravljanje kriminalistične dejavnosti.